Meni je popolnoma jasno, Andraž je zdaj padel na foro dvojnih dvojčkov. Ne? Ja. Zdaj dvakrat snema, dvakrat zmaguje bizarke, a je še kaj? Če lahko Dončić, lahko tudi jaz. Lej, 7. marca smo, ko snemamo, že si MVP meseca. To je to. Ime meseca marca. Zavaraval sem vas, ne? Ti si ne samo, da si meseca marca, si tudi ime meseca aprila. Pa še v Večeru si imel 4-stranski intervju. Ja, ful. Kaj pa to? Ti influencerji, ki že glih izide epizoda 8. marca. Ja, pa pozabil si omeniti, ne, še po umetnost možnega sem bil gost, ne. Vem, če ste opazili, umetnost možnega. Ja, smo opazili, seveda smo opazili. Okay. Se sem nas omenil. To veste, da ljudstvo že večkrat reklo, če se lahko kombiniramo tako, da nismo isti teden kot oni. Ja, mislim, lahko samo v tem primeru moramo imeti vsaj najmanj, kar je, moramo sprejeti zakon o svetu LDGD umetnost možnega, ne, kjer bodo tako predstavniki javnosti kot predstavniki ustanoviteljev, zato da bomo na najvišji ravni usklajevali te stvari. Ne kompliciraj, referendum pa je. Pa ne posvetovalni. Veš kaj, jaz mislim, da bi se res lahko z njimi dogovorili, ne, pa bomo pač predstavljali vsak svojo plat, pa se bomo pa malo prilagodili, pa bo na koncu snemali takrat, ko bomo mi rekli. Zdaj pa čisto resno vprašanje, ker vem, da vas na začetku vedno malo goni, da ste malo smešni pa to. 8. marec je dan, ko izide ta epizoda. Mi smo na Metini listi že par let nazaj, ker smo delali v duhu tega, torej enakosti v vseh pogledih, v našem primeru to, kar se tiče gostov v različnih podcastih, ampak čisto resno, no, kako danes 2024, kakšne misli vas obhajajo ob 8. marcu? Pa mogoče ta krog, v katerem se gibljete. Kaj je 8. marc zate? Antiša. Evo, prvi, zaradi tega, ker si bodeča neša. Do konca sezone. 8. marec je dan, na katerega lahko obznanim, da nisem bil uvrščen v finale nominirancev za bodečo nežo. Sicer pa seveda dan, ne, ko se spomnimo, da smo si pod soncem vsi enaki. Tako poetično. A ne? Ja, tako zelo globok si bil pismo, da je kakšno bolj življenjsko. Ne moram zdajle, ne. A je to dan, ampak a je to dan še vedno, ali še kar, ali kakorkoli, ko se včasih je bilo to kupovanje rožic, pa bombonjer, pa da imamo nekaj posebnega. Meni se zdi, da itak je treba vsak dan v tem duhu delati, ne sam 8. marca, to je tako, kot 1. november, zdaj pa se tja s pelci pa s ta velikimi svečami pokazati. Ne, cel let deli v tem kontekstu, ampak a je za vas to tako neki? Če tega ne vem, če rožic ni ali česarkoli, se vas čudno gleda. Andraž, recimo. Jaz sem bil to so čisto moje, čisto perčna sem, res. Čuden gleda. Ne, jaz sem še kar ohranil to tradicijo, ki je še iz časov osnovne šole, se pravi socializma, rožica za mamico pa to. Pa potem sem zdaj spričal nekih okoliščin, to še malo razširil, ampak gre bolj za, mislim, jaz en tistih ljudi moram priznati na glas, ne, ki kupuje rože tudi, ko ni 8. marec. To moram takoj povedati, ne. Ampak seveda, še posebej, odker jih imajo v Hoferju od kofino pocen. Take lušne pušilce, tulipančke, ne. No, lušnica, kaj je super, ne, to se mi zdi res super poteza, to je bilo včasih tako kot optika, veš, po nepotrebnem predrago. To, da se mi zdi super in pozdravljam zdaj ta pojav teh šopkov za 3 evre, kem šlo pa dobesedno vsak teden novega, ne, da bi za to dal pol plače. Sem pohranil to, absolutno, mislim, ker kakorkoli obrnemo, a ne, vemo, kaj je 8. marc pomeni, stvari so še daleč od tega, kar so bile, oziroma kakor so bile zastavljene, takrat, zaradi česar je potem 8. marc postal 8. marc in po mojem ni nič narobe in odveč, če na to vsaj enkrat na leto pozorimo. Vsaj enkrat na leto. Dobro, Aljaž, kaj pa ti? Kje si pa ti s temi vprašanji? Mislim, če vprašaš ljudi okoli mene, absolutno premalo rož kupujem. Če imaš mačke doma, valjda ne, no. Ja, ne, sej. Ne, Hoferja nima blizu. Ne, se moramo vedeti, da kupovanje rož z bivanjem z mačkom ne gre prav najbolj skupaj. No, lahko, če si zelo natančen, ne?
A lahko samo Aljaž ti dam en nasvet? Mislim, tebi tudi, Antiša. To, kakšen učinek ima baldrijan na mačke, to veste. Ne. Kupiti, nujno. Čaj, kup en čaj, ki ima baldrijan noter in boš videl, kaj se zgodi. Ne boš mogel verjeti. Zelo redki so, ki ne reagirajo močno na to. Boš videl, no. Res, baldrijanček. Jaz sem en čaj kupila, zmešal se jim je. A to je catnip. Kaj droga? Ja, catnip. Ok, ja, razumem. Ne. Ampak ok, ajde. No, kukarkoli. Kje smo bili? Glej, pri Muckih, ja. Jaz sem takle načeloma pač tima Andraž v tem smislu, ne, da smo bili naučeni in navajeni, da se spodobi in da je pravično, ne, da se za 8. marec kupi roža, bombonera in tako dalje. Je pa seveda tudi res, ne, da samo zato, ker boš 8. marca kupil rožo, bombonero in tako dalje, ne bo te enakosti med spoloma ali spoli ali kakorkoli, ne bo nič več. Lahko to obratno rečemo, ne, da s tem, ko pač moški to včasih kupijo, so si pač oprali vest in umili roke in rekli, mi smo svoje za letos naredili. Pa ne, da to baš tako. Ampak mislim, da imaš tudi ti prav, ne, da pač to je stvar, ki jo moraš živeti vsak dan sproti. Tisto, kar pa jaz tudi letos posebej čakam, je pa prvega tradicionalista, ki je rekel, ne, to je vendar dan ženam, zato čestitam vsem ženam v Sloveniji. Ne, seveda. Take pa prav čakam, ne, včasih s stolom v roki. Že pri rožah, bi jaz samo za zapisnik povedal, da če kdaj ne kupam rož, je to 8. marca. Takrat jih sigurno ne kupam. Jih kupam prej, jih kupam kasneje, 8. marca pa prav ne. To je naša Nežka. Iz inata, ne? Nežka naša. Če imamo Štefi, imamo pa še Nežko zdaj. Nežka. Zakaj Nežka? Ampak veste, da ta sicer je, mislim, da je Matino, seveda ti si Nežka. Nisem razumel. Si bil nominiran si bil. Ja, to. Nominiran si bil za Nežko. Ampak Nežka. Danes smo že malo fazni zamik, se mi zdi. Jaz sem pa mislil, da je pa Nežka, naša blondna veselje, hotela zdaj, ki je rožo omela eno anekdoto iz najnih skupin. Ne, nisem hotel. Mladinskih. Takrat me ni bilo zraven. In pa je ni. Mislim, da je bo zdaj Andraž delil. Ne bom. Jaz znal, okay. No, prav, ker ste me že liki izvali. Jaz bi rad sam to povedal, da se je mene v enem obdobju življenja prijel vzdelk roža in se me še kdaj dotakne, še vedno se še kdo na to spomne, to traja pa že približno na spet iz socializma nekje ven, morda kdaj drugič daljše o tem, zakaj sem bil jaz roža in me še danes nekateri poznajo pod tem vzdelkom. Antiša, se bojim, veš, da bo kar bitka, da ne boš Nežka. Lepa je. Nežka je lepa, a ne? Nežka. Zelo lepa. Andraž, čestitke. Od privatnika prek blondnega veselja do Nežke. V eni sezoni. No, moram pa, ko gre za 8. marec, še to povedati, da z zanimanjem čakam, a bom v nabiralniku dobil kakšno čestitko od recimo ene optike. Ena optika mi je nekaj let zapored pošiljala čestitko za 8. marec, pa zaradi mojega imena. Pa mislim, da sem z 2 naslovov dobil čestitke za 8. marec. Ja, gospa, no, to pa jaz pa Novica Mihajlović. Spoštovana gospa, ne, to je pa itak, da vam ne razlagam. Pred nami je častna naloga. Meni je včasih nenavadno, kako novinci v politiki kar naenkrat postanejo sami sebi namen. Moja naloga in dolžnost je, da se oglašam ob takšnih situacijah. Lažje držati za lopato, moram reči. Diskurs, ki ga slišimo danes, je šovinističen. Fantje igrajo monopolio z državnim premoženjem. To je LDGD, podcast, ki nikogar ne podcenjuje in ničesar ne jemlje preveč resno. V imenu svojih najbližjih in v Božjem imenu vas pozivam na lov. To so vsi koraki v smeri večjega socializma. No, zdaj vemo, da smo spolno uravnoteženi, lahko rečemo zares. Ja, lepo, da me imate za 3, krasen. Teme, pa bi še pred tem bili dolžni pojasniti te novosti v zvezi s politbizarkami, ali to bomo proti koncu. Namreč nekateri ste morebiti opazili, da smo, ne bom rekla preselili povsem politbizarke, ampak da v tednu, ko ni LDGD redno na sporedu, lahko uživate v naših video politbizarkah. Kar pa ne pomeni, Aljaž, da politbizarke tudi tokrat ne bo. Tako je, tudi tokrat bo. Politbizarke se mi zdi, da postajajo bistvo
našega bivanja in naše biti. Jaz sem malo sicer zafrknila, ker sem mislila, da smo bili drugače zmenjeni, tako da samo da boste vedeli, glasovanje še ni končano, ampak imamo videti jasnega zmagovalca za to, kar smo se namenili v videobizarkah, in sicer tragikomedija v Državnem svetu. To je, težko govorim še točno o procentih, ker se glasovanje še 3 dni ne bo izteklo. Ampak Andraž, dvojni zmagovalec. To je to, o čemer si govoril na začetku, a ne? Ja, dvojni dvojček. Dobro, pojdimo delati. Evo, imamo veliko novico. Pripravljalo se je že nekaj zadnjih tednov, celo mogoče mesecev, namreč iz vodstva kot generalna sekretarka Gibanja Svobode se umika Vesna Vuković konec meseca. Potem imamo, mogoče bo tako rekoč strokovnjak imel kakšno mnenje na mnenje, slovensko javno mnenje, obsežna raziskava, ki so jo delali med novembrom in začetkom februarja. Imamo novo oziroma zdaj ustoličeno pravosodno ministrico. Zdravniška stavka pa kaj dosti novega, razen za mediacijo smo se odločili, ne? Kaj dosti tukaj ni za povedati novega, verjetno, ne? A ima še kdo kakšno idejo, kaj bi želeli debatirati? Ja, ni dost. To je veliko, ja, res. Pol pa evo, Vesna Vuković se umika. Sporočeno je bilo, da gre za sporazumno odločitev, da se umika iz politike, in zaslediti je bilo, seli se na menedžersko funkcijo v Odlazkov imperij. Zamenjal jo bo Rok Marolt, direktor kontrole zračnega prometa in friend od finančnega ministra Boštjančiča, pišejo. Odhaja potem, je rekel premier, ko sva izpolnila vse zastavljene cilje. Andraž ali Antiša, kdo bi želel začeti? Jaz bi rad samo eno stvar opozoril, meni se zdi neskončno smešno, mislim, vem, da je malo otroče in pobalinsko morda, ampak meni je res zabavno dejstvo, da šef kontrole zračnega prometa postaja lider v ožji ekipi Roberta Goloba. Samo to za začetek. Kar nadaljuje, evo. Ne, pa jaz mislim, tlele sem prepustil Antiši prvo besedo, ker nisem štel, ampak si upam trditi z veliko verjetnostjo, da je z naskokom največkrat omenil Vesno Vuković v našem podcastu, tako da Antiša. Edini je z njo neposredno delal, a ne? Ja, sem nekaj delal tudi z njo, ja. Mislim, to glede na, bom tako rekel, tisti, ki vedo ali pa so imeli to srečo oziroma nesrečo in poznajo način delovanja omenjene gospe, jih v bistvu lahko ali pa nas čudi, da je trajala tudi 1 leto, na mestu, kjer je bila, Tako da to, kar se je zgodilo, je bilo pričakovati z dnem, ko se je na to funkcijo povzpela. Nobeden od razlogov, ki jih navajajo, zakaj se je to zgodilo, mene, moram reči, ne preseneča. Tisto, na kar se mi pa tukaj zdi vredno opozoriti, se mi pa vendarle zdi, če pogled obrnemo od Vesne Vuković, in pogledamo na širšo sliko, mislim, da je to zelo velik, a če reči poraz, ali pa spričevalo, bom rekel, predsednika Gibanja Svobode in predsednika vlade Roberta Goloba, ki je naredil, tako bi rekel, kardinalno napako v presoji, koga v določenem trenutku s kakšnimi značilnostmi oziroma lastnostmi rabi na določenem mestu. Kot sem rekel, kdor pozna, kako je Vesna Vuković delovala v preteklosti, so se mu morali tistega dne, ko je bilo sporočeno, da gre ona sprva za šefico PR-a v stranko, potem pa na mesto generalne sekretarke, vžgati vsi alarmi. Robertu Golobu pa ne, tudi očitno Galupovim testom očitno nekako je šlo to pod radarjem in zdaj je, kar je, zelo nizka podpora v javnosti, rezultati, če gremo pogledati, kaj je ta stranka v vladi dosegla, so praktično nični, imamo ohromljen zdravstveni sistem in to je vse posledica, rekel, ukvarjanja samih sabo, ne pa s stvarmi, ki bremenijo to državo in to družbo v tem trenutku. Jaz bi se tukaj sam navezal na to, kar je Antiša na koncu povedal. Zelo uspešno
ponavljaš naracijo, ki so jo v zadnjih mesecih uspeli v medijih spraviti na prva mesta, ne, o najnižji podpori, o padcu podpore, zato ni zaslužna Vesna Vuković, zato so zaslužni mediji, zelo jasno. Nobena vlada do zdaj ni imela 2 leti potem, ko je postala vlada visoke podpore ali pa više, kot jo ima ta. Pa ves čas opozarjam, ta stranka, nova, kakršnakoli je, ima še vedno več kot 10% podporo, če bile volitve jutri. Ampak ponavadi... To je ta narativ, ki se je parijel. Razumem, odkje to pride. Jaz sem sam hotel te dopolniti. Ponavadi je nizka podpora šla vsaj z nekimi poskusi neke stvari v družbi urejati. Tukaj pa niti temu nismo priča. Kako ne? Veš, koliko reform so napovedali? Napovedali? Ja, sej. Ampak, kar se tiče omenjene osebe, jaz tudi ne poznam res ozadja, ne vem, zakaj je prišlo do tega, ti jo bolj poznaš, osebno si rekel, ampak Robert Golob je v začetku svojega mandata kar nekaj nenavadnih hipotez potegnil oziroma kar nekaj nenavadnih odločitev sprejel in jaz imam občutek, da je pa zdaj prišel v neko obdobje zrelosti, da tako rečem, bližamo se drugi obletnici volitev in da se dogajajo določene stvari v ozadju, ki kažejo na majčkeno bolj premišljeno odločanje, katerega del morda je tudi ta včerajšnja novica, da Vesna Vuković odhaja z tega mesta. Vsi, ki pridejo kot nove stranke, veš, na oblast, najprej so itak prvih pol leta na rekovajih pijani od zmage, ki je ponavadi rekordna, potem pa šele pogruntajo, v kakšne čevlje so stopali, naletijo na vse birokratske finte in ljudi, ki so tam že 20-30 let, potem se pa začnejo sestavljati ali pa ne. Ta vlada se mi zdi, oziroma Robert Golob dejansko zdi, da se sestavlja zdaj in da ohranja nek momentum, predvsem zaradi tega, ker ima pa za razliko od prejšnjih res veliko poslancev. Tako da, še ena stvar, Aljaž, če dovoliš, pred meseci se je večkrat slišalo, tudi na Twitterju pisalo, pa bolj mogoče neuradno kot uradno, da sta 2 ženski kao ključen problem Golobovega vladanja, ne vlade. Se pravi, na eni strani ta zasebni partnerski odnos Tino Gaber, na drugi strani Vesna Vuković. Zdaj, Vesna Vuković ni več, lahko bi morda interpretirali to tudi kot še eno v nizu zmag Tine Gaber? Ja, ti, pa glih na 8. marc. Provociram. Nekaj drugega, se mi zdi, sej, mogoče vse to, kar pravite, drži, to je pač Vesna Vuković, jaz ne poznam. Tisto, na kar bi jaz opozoril, je, da mogoče je na to treba gledati z drugega vidika, ne? Da je glavna zgodba, ki visi Robertu Golobu nad vratom, nad glavo, ne, in za vratom, in v katero je direktno vpletena, kot vemo, Vesna Vuković, je zgodba Bobnar-Lindav, ne, in zgodba o SMS-ih in trganju plakatov in tako dalje. In v naravi političnih organizacij je, da se pač najprej žrtvuješ kmete, pol žrtvuješ lovce, pa konje, pol na koncu moraš pa že trdnave pa kraljice metati, ne? Tako da vprašanje tu je, ali Vesna Vuković odhaja zato, ker sta ona dva naredila vse, kar sta se zamislila narediti, ali odhaja zato, da je to pač še zadnje dejanje lojalnosti šefu in da ga na ta način ščiti. Hočeš reči, da je bil dogovor v smislu, ti boš postala to, naredili bomo skupaj na začetku to postavili, potem pa greš na zasluženo mesto nekam drugam. Ne, to zdaj ona dva razlagata, da je bil tak dogovor. Kaj pa če je bil res? Mislim, možno, čeprav... Kdo pravi, da si je Vesna Vuković želela te pozicije? Ja, mislim, ker bi spomnite, kako so nekaj časa spekulirali, pa ne vem, če ni bil tudi Antiša med njimi, češ... Le kaj ima Vesna Vuković v rokah, da je na tako močni poziciji? Kaj pa če je bilo obratno? Mislim, glede na zagon in zanos, s katerim se je lotila, ne, te svoje funkcije, dvomim, da bi ji kdo pištolo na glavo držal pri tem. Ne. Ampak bi pa jaz prej pristal na pač to špekulacijo, no, lastno seveda, obvisli, če ne bi izustil, da gre za to, ker mora, ampak mora pa
iti za to, da Roberta Goloba ščiti. Andraž, ti si prej omenil, da ta nizka podpora, da je zaradi tega medijskega stampeda. Ampak a je... Nizka podpora, interpretacija. Tako. Mislim, pač številke so deljeno 3 in manj. Ne, se jih to hočem poudariti. Če bi ti vzela številke od kjerkoli zadnjih meritev, dala stran neopredeljene, si naredila to? Pogledala sem slovensko javno mnenje, obsežno raziskavo. Ok, o tistem mogoče malo kasneje. Ugotoviš, da se je Gibanje Svoboda, jaz vedno gledam ta poll of polls, zdaj sem ga osvežil, jaz imam tabelco v Excelu z prvo meritvijo januar 2014. Zelo zanimivi grafi padajo ven iz tega, by the way. V glavnem, Gibanje Svoboda je še vedno nekje na 20 do 25%, kar je, če jaz prav razumem, zelo visoka podpora za novo stranko po 2 letih. Če pogledaš, kje je bil Miro Cerar po 2 letih, ali pa kje je bil Marjan Šarec po 2 letih, je že odstopil, seveda ni mogel biti več, nikjer ni bil tako zelo nizko. Zdaj, a veš, ampak v medijih se pa ves čas ne uporablja ta naracija, narativ, katastrofalen padec, ne vem kaj in gor dole. Sej, šlo je vse v scenarij, tako kot je bilo nekoč, ko je nova stranka padala, je začel rast SD. In bom enkrat pokazal ta graf ali pa javno objavo, ki je res zanimiv. Zdaj se je pa prvič zgodilo, da se je še SD potopila v tem času in se seveda s tem tudi ustavi padec podpore Gibanju Svobode, ki pa je, ta podpora, ki pa je izmerjena, je pa točno tam, kjer je bila na začetku, ko se je GS prvič pojavljal v anketah. Kar pomeni, da so zdaj v bistvu izgubili samo tiste mobilizirane taktične volivce, ki so volili proti Janši, pa proti ukrepom, proti epidemiji, proti cepljenju, proti nečemu, vse in so se našli pod imenom Svoboda in so prišli na nivo tiste prve, ki lahko verjetno rečemo iskrene podpore, če vztraja še po 2 letih. Zato, to sem jaz mislil. Ok, ali ti se pravi, če čist malo poenostavim, grobo in gremo v to finto, če bi bile volitve v nedeljo, praviš, da bi oni dobili okrog 20%? Oni bi zmagali, zato ker bi se spet zgodil ta anti-Janša moment, ker za taktične volitve vedno ponavljam, 3 pogoji morajo biti uresničeni, mogoče smo si jih že naučili, ne bom še enkrat ponavljal in trenutno imamo vse te 3 pogoje. Tako da, če bi bile volitve zdaj, bi se zgodile taktične volitve spet in bi spet Gibanje Svoboda zmagalo. Razen seveda, če se ne bi pojavil nek čudežni deček od rešitelj čez noč, ki bi poharal takoj vso podporo z tega naslova. To je pa edina neznanka. Antiša, že odkar ste nekaj o tem povedali, odkar je se pojavilo njeno ime v kontekstu stranke Gibanja Svoboda, pa še preden je uradno noter vstopilo, se je že govorilo takrat na tistih inštalacijah v stari ali performansih v stari elektrarni, da že kadruje. Se je v različnih zapisih povezovalo z različnimi aferami, pa prstni odtisi pri odstavljanju ministrov, pa kadrovske čistke, pa zdaj ta preiskava, morebitna preiskava Državnega sveta glede nakazil GEN-I podjetju od Vuković do nezadovoljstva v poslanski skupini. Zdaj, to je res trajalo že zelo, zelo dolgo, ampak zaradi načina, tako kot si je opisal, tako rekoč od začetka, nekako si niso upali pomisliti zaradi povezave z Golobom, da bi se jo zamenjali. Meni se je povedno zdelo, kar je rekel Golob, rekel je sicer ok, odhaja potem, ko sva izpolnila vse zastavljene cilje, ampak tudi to, da odhaja na lastno željo, ker se mi zdi ona tak kaliber, da če bi se zgodil tako kot Šetinc Pašek adijo ali pa Dominika Švarc Pipan, pa sta obe začeli na glas govoriti, kaj se je dogajalo in tako dalje, da če bi ona propjevala, kot se reče, da bi za marsikoga v premijevi orbiti, vključno s premijejo, da bi tanko piskal. Skratka, ko gre ona v lastnem ritmu, si predstavljam, da zato, ker je res se nagomililo zadev in ker so pogledali širšo sliko, da mogoče pa odhaja pa v orbito hišnih medijskih bendov, tako da jaz niti ne dvomim, da bo svoje poslanstvo ona nadaljevala na drugem delovnem mestu in da bo še naprej koristna. A to je že potrjeno, da odhaja nazaj v medije? Piše se, da se naj bi se selila. Da odhaja na menedžersko pozicijo. Če to drži, to še največ pove o verodostojnosti medijev, kjer bo ona kot menedžer oziroma urednica oziroma karkoli že sodelovala, ker pač
v preteklosti si jaz nisem predstavljal, da nekdo z visoke politične funkcije, če hočete Gregor Golobič ali pa Dušan Kumer oziroma kdorkoli je že v velikih strankah zasedal mesto generalnih sekretarjev, Hilda Tovšak recimo, ne, si ne predstavljam, da bi v medije šel, v posel, ja, temu smo bili priča, v biznis, v gospodarstvo, ne pa glih v medije. Tako da to veliko pove o medijih. Kar se tiče Nataša, pisali je menedžer, veš, Antiša. Ja, menedžer, pisali. Ne urednica. Aha, ja, no, dobro. Pisali je menedžerska pozicija dajmo počakati, da se iz tega kaj izcimi, pa smo pol lahko govorili. Kaj si hotel še reči? Hotel sem reči, da na začetku si rekla, da se že v času tistih performansov v stari elektrarni, jaz moram reči, se tega ne spomnim, teh ugibanj, da ona že v tistem obdobju... Jaz sem jih slišala takrat. Aha, no, jaz moram reči, da ne. To, da gospa odhaja po svoji volji, jaz tudi to zelo, zelo, zelo močno dvomim. Jaz mislim, da je preprosto prišlo to vrenje in brbotanje, kako temu reči, do te točke, da ni bilo pravzaprav drugega izhoda. Ne? Da se je nakopičilo in jaz mislim, da je tako je. Jaz mislim, da je to bilo to. Kar se pa tega tiče, Andraž, kar si prej rekel, da jaz še vedno mislim, da ona zelo veliko ve in jaz tudi mislim, da ona še ni povedala vsega. Mimogrede, zanimivo je, da verjetno tudi edina generalna sekretarka oziroma človek, ki je na tem mestu bil, v kateri od velikih in pomembnih strank, ki v enem letu ni imela enega medijskega nastopa. To se meni zdi zelo v bistvu zanimivo. Ne? A ima težave z nastopanjem? Kdo tako pozna? Ne vem. Ne, ona je elokventna, inteligentna tudi in tako naprej. Ona s tem nima nobenih težav. Zakaj pa bi bil Ona se je samo odločila, da ne bo nastopala. Mislim, da je dala eno izjavo takrat Suzani Kos za Delo, kjer jo je Suzana Kos primerjala z Gregorjem Golobičem in Vesna Vuković je rekla, da je ta primerjava laska. Ne? In samo še to, ne, jaz mislim, da ona, se pravi, ob tem, da ni nič povedala, mislim, da ona še ni povedala vsega. Ne. Ona zelo veliko ve in jaz mislim, da bo v pravih trenutkih bodo informacije začele hoditi ven. Ne. Misliš, da skratka odhaja slabe volje? Okay. No, jaz sem to hotel zdaj izzvati. Antiša, ti si veliko govoril o njeni moči, ki jo ima, ko se znajde v nekem okolju nad ljudmi in se včasih spraševal, odkot ta izvira, pa mogoče, rekel si, da si imel tudi osebne izkušnje, ne. Ampak če je to res, če gre za tako močno vplivno osebo, da bi potem ona na tak način odšla, se nam res zdi verjetno, da ni to njena volja. Ker še en podatek, ki se mi tu zdi zanimiv, ponavadi, ko se zgodijo taki odstopi, se zgodijo nepreklicno z danes na jutri in tako naprej. Ne. Včeraj je bilo pa samo objavljeno, da ona z 31.3. odhaja, ne? To je še skoraj cel mesec. Ne? To zgleda res, zgleda res tako sporazumno, miroljubno, pa bolj, kar razmišljam, bolj se pogovarjam, se mi zdi, da je bila to njena odločitev, kot pa čigarkoli drugega. No, remains to be seen, ampak a ste opazili, da v zadnjih nekaj mesecih nikjer ni bilo vodje poslanske skupine Sajovica, ki je prej Orang nastopil, da ga je kar konkretno Boštjančič, ki naj bi zdaj postal, podpredsednik stranke, ne? Nekaj govora o tem, ja. Pa minister, poglej, celo so pisali, kaj pa ta teorija? Je bil, Nataša, je bil. Sajovic se je kar oglašal v času Litijske pa Dominike. Jaz ga zelo nisem zaznala zadnjih par tednov, pa sem mislila, da mogoče gre za kakšno potezo znotraj stranke. Pa so pa danes omenjali, ne, ker Boštjančič naj bi ga inštalirali za podpredsednika, pa zdaj Vuković Strangordol. Kaj pa varianta tole, no, kar se mal govori? Kaj pa Golob za Evropsko komisijo? Iz tabora GS-ja sploh še ni nič glede, samo tako par novičk še okrog tega. Kaj pa Boštjančič kot premier? Tako. Wow. Danes so omenjali tole, mislim, sem poslušala, ujela na radio, omenjali to, da ali ga pripravlja Boštjančiča za bla bla. Čak, še enkrat. Danes pa smo špekulativni, ne?
Ja, Ti zdaj misliš, da se bo premier... Ne, jaz nič ne mislim. Jaz ti povem, kaj sem slišala in sprašujem, ali menimo, kaj pa premier in, ne vem, samo imenovanje za položaj evropskega komisarja, Mislim, ki bo čez 3-4 po mesece... fijasko Alenke Bratušek na to temo, Da ne mislim, bo da si tega ne bo dovolil. No, Poleg tega Robert Golob, za razliko od njegovega zadnjega liberalnega predhodnika in zdaj 17. podpredsednika stranke, Marjana Šarca, Robert Golob ima dovolj interesa za evropske parket, ravno dovolj interesa za evropski parket, da ve, da biti komisar ni glih najbolj glamurozna služba na tem svetu, če tudi je dobro plačana. Ne? Oh, come on. Oprosti, kot član sveta Evropske unije, voditelji držav članic, imaš dosti več vpliva kot komisar. To oba veva. In se dosti več vrat odpre tebi kot premijeju ali predsedniku, kot vodji države članice, kot pa da si tamle član kolegija komisarjev, ki je seveda tudi vplivno, glamurozno pa ni, kaj je treba delati. In je tako, da jaz ne vem... Ker kaj kot predsednik vlade pa ne dela? Ja, ampak ima dosti več vpliva, to ti hočem reči. No. A veš, in še nekaj, ne? On je trenutno vodja največje vladne stranke, da rečem, na vasi. Tam bi bil pa komisar iz, če bo imel srečo, tretje najmočnejše poslanske skupine. Tako da ne, nikakor. Okay. Jaz sem tudi tle bolj tim, Aljaž. Bi pa omenil, da s to inštalacijo njega Boštjančiča na mesto podpredsednika se pa vsekakor krepi vrh Gibanja Svoboda, ne samo navzven v komunikacijah, to si ti enkrat omenila, a si celo tvitnila, da gre za MVP-ja, ja, tako, ja. Teta iz ozadja, tako. Ker tej stranki absolutno ne more škoditi, ne? To je, se mi zdi, dosti logična poteza, ki po mojem pa res nima kakšnega širšega ozadja. Mislim, oprosti, veš kaj, ozadje tukaj je mogoče to, kar si Andraž na začetku rekel. Gre za konsolidacijo in končno razumevanje Gibanja Svoboda, kaj vse ta špil, ki se mu reče slovenska politika, potrebuje. Ne? Kar pomeni, da moraš imeti ti relativno, če si ti mainstream stranka, moraš imeti ti relativno mainstream ljudi, ki te zastopajo na vzven in na vznoter. Vesna Vuković je bila, da je bila učinkovita, mainstream ni bila. Oziroma ni, ne? Imeti moraš tudi neka vrste nasledstveni plan, razen če si Janez Janša in pač boš vladal večno. Skratka, dela v resnici vse to, za kar je Miro Cerarju zmanjkalo časa in se mu je potem zgodil Zdravko Počivalšek, in pač dela vse to, za kar Marjan Šarec ni imel klopi. Tako. Si končal? Sem. Here ends the lesson. Ob tem odhodu, napovedanem odhodu, so se oglasili redki sicer v poslanski oziroma v Gibanju Svoboda in ocenjujejo, da gospa Vuković stranko pušča v dobri kondiciji, in to me pa pripelje zdaj, pa boš seveda dežurni tako rekoč strokovnjak malo kakšno mnenje povedal, pač raziskovalci Centra za raziskovanje javnega mnenja na FDV-ju so predstavili rezultate raziskave Slovensko javno mnenje. Utrip javnosti so merili 3 mesece, od 2. novembra do 2. februarja. Na klasiko, zato je tisto, kar sem prej rekla, deljeno 3, če bi bile volitve v nedeljo, vsem strankam je padla podpora, GS tiste številke več kot deljeno 3. Še glavni poudarki ostali. Ponosni smo na športnike in na dosežke gospodarstva. Polovica anketiranih je razočaranih nad delovanjem demokracije v Sloveniji in pa 83%, to se meni zdi pa kar slabo, mislim, zelo visok odstotek, 83% jih meni, da je država skorumpirana. Kakšno mnenje imamo o tem? Kompletu. Andraž, ti si prej rekel, lahko rečemo še kakšno besedo več o tem, kot da neko mnenje imaš ali da nisi poznal rezultatov? Ne, mislim, moram priznati, da si nisem poglobljeno tega ogledal, sem zaznal, pozorno sem prizdignil odboru, seveda, ko je bilo govora o zaupanju, ker me je zanimalo seveda, kdo je izvajalec tega, gleda to, da imamo mi tudi eno raziskavo o zaupanju institucije. Pa sem se pa pomeril, ko sem videl, da je to Center za raziskovanje javnega mnenja. Slovensko javno mnenje je bilo nekoč edina pravzaprav
zlatih časih socializma, raziskava, ki je merila javno mnenje, pa je pa izgubila malo na momentumu. Pa če komu ne, gre sigurno za zaupati njim glede samih metodoloških lastnosti izvedbe in tako naprej. Je pa vprašanje pri teh stvarih, ki si jih zdaj naštevala, časa oziroma obdobja zbiranja podatkov. Seveda je najboljš raztegniti na daljše obdobje, ker se na ta način izogneš vsem naključnim vplivom oziroma trenutnim aferam in tako naprej. Po drugi strani pa ravno to tudi izgubiš. Tako da recimo zdaj, veš, samo če pogledamo rezultat stranke SD, tam noter je pač eno povprečje časa pred in po Litijski, ki danes v bistvu v naravi, da tako rečem, ne obstaja več. To si pač obsojen, če delaš na taka dolga časovna obdobja. Drugače pa meni noben rezultat tam ni presenetno. Imam jaz lahko kratko mnenje? Prosim, izvoli. Najprej ti praviš, da si zaskrbljena, ker je polovica ljudi nezadovoljnih z demokracijo v Sloveniji. Jaz pravim, da sem zaskrbljena, ker 83% meni, da je država skorumpirana. Jaz najprej bi to obrnil drugačne. Polovica ljudi ni zaskrbljena z delovanjem demokracije v Sloveniji. To je tako. Aljaš 83, zdaj si bil pa mal Sir Humphrey. Ampak 83 ima pa nekaj drugega. Se vi spomnite ene raziskave o korupciji, ki je pa ugotovil, ker 93% respondentov v Sloveniji menilo, da je Slovenija skorumpirana država. A veš, korupcija v Sloveniji je spet vsi vemo, da se dogaja. Vsi jo vidimo primere, kot so Litijska, T6, računalniki itd. Ampak, a je kdo od nas moral podkupati uradnika? A veš, a je ta korupcija, ki bi morala biti tako zelo endemična, da 83% ljudi meni, da je to katastrofa? Da pa ne vem, če misliš, da smo v boljšem Mislim, da smo bolj da je naša percepcija korupcije hujša od če se to sploh da izmeriti objektivnega stanja. Ja, jaz bi na tem optimističnem mestu kar končala. Brez veze. Tle pa moram uskočiti. Pa družbena zaželenost odgovorov, pa ne bom šel v detajle. To, kar je Aljaž prav, ima seveda prav. To je tako, veš, če bi zdaj vprašali njih, oziroma so jih, ali pa če bi še kakšno bolj ostro vprašanje zastavil, bi res prišel na 90% ljudi, ki so pripričani, ali pa obratno, da je v 90% družbe korupcija prisotna, pa bi pa vprašal, če so kdaj naleteli na kaj takega, bi bila pa seveda tišina. Tle bi bila ta diskrepanca kar ogromna, koliko je zdaj tega res, koliko ni. Jaz mislim, da ta država ni nič pretirano bolj skorumpirana, kot kjerkoli država tlele okrog. To je pač ena eminentna lastnost političnih sistemov in so mogoče malo drugačni kot zahodnoevropski, ampak korupcija je pač posod zažrta v politični sistem, to je fakt. Vprašanje je sam, a veš, na kakšen način to počnejo, koliko so pri tem spretni, elegantni ali štorasti, pa na drugi strani, koliko delajo to s premislekom, da bo ostalo še kaj za potomce. To se mi zdi, da je glavni problem v tej državi. Da se pač tle to dela malo nekako brezumno, da bi rekel. Ben ne razmišlja, dobro, če že to počnemo, dajmo vsaj tako narediti, da bomo še čez 20 let lahko to počeli. Ta premislek tle pogrešam, pa druga stvar, da so morda na zahodu določene stvari pač nedotakljive, v katerih obstaja nek konsens, da tam pa pač se dela normalno v dobro vseh. Tu pa mislim, da ni teh meja. Pa ne govorim zdaj o Sloveniji, ampak govorim nasploh o vzhodnoevropskih deželah, kamor tu v tem kontekstu. Meni se zdi, da ko ljudje preberejo koliko se dvigujejo cene za obnove železniških postaj v Ljubljani, pa na Jesenicah, da rečejo, vse je v redu. Gremo optimistično naprej. Čeprav, veš, po drugi strani pa spet, če hočeš optimističen take, glej, kako občutljivi so ljudje na korupcijo. Obstajajo države, ki bi rekli, ok, normalno, može, prođe. Pri nas pa vendarle tega ni, ker smo pač nekaj malo, grdo rečeno, mečkim večje pleme pod Alpsko, kjer si skozi en drugom pod prste gledamo in boh ne dej, da ima sosed prevelik in predober avto, ker kje pa ukradel, da ga je kupil. Mene sta prepričala, tako da jaz bom klepar optimizmu ta delček piko postavila. Koliko odstotkov, Štefi, oprosti, koliko odstotkov si rekla, 82, 83? 83. No, mi imamo 83% potencialnih žvižgačev, to je optimistično. Ne, to sem pa že zanč rekla. Ne žvižgati, ker se ne bo vam dobro iztekali. Tako da niste v prednosti, niste zaščiteni, ne zmagate na koncu. Pa zrd SAZU nima toliko služb za vse vas. Antiša, Andreja Katič je bila
v tednu, ko to snemamo, uradno imenovana in predaja poslov na ministrsko funkcijo. Torej, to je nova, stara pravosodna ministrica s 45 glasovi za in 18 proti so jo potrdili. Prihaja izkušena političarka, zdaj po odstopu Dominike Švarc-Pipan zaradi teh očitkov o negospodarnem nakupu stavbe na Litijski. SD ima, zdaj bom ta en SD paketek dala, ker okrog Katičeve, da je spet ministrica, imamo kaj kle za reči. Bila je Razen, že. da čestitamo, ponavljam. Ne, SD ima pa aprila volilni kongres, ne vem, če ste opazili, ampak meni se zdi, da kar nekaj puščic tako občasno leti proti aktualni še vedno predsednici Fajon. Izbirali bojo, ne vem, novo, staro vodstvo, nihče še ni izletel kot kandidat ali pa jaz se bom pa potegoval za predsednika oziroma predsednico, ampak ga sta ujeli Brglez versus Fajon. Evropski poslanec. In tudi nova ministrica je že tako, glede zbrala inštituta. Pogum in bila kritična do Tanje Fajon, in tudi Matevž Frangeš v intervjuju za Večer je bil kar precej kritičen do obstoječega vodstva, katerega del je zdaj tudi sam. Tako da se pripravlja teren za nekaj novega. Bo zanimivo videti, kaj se bo zgodilo. Tisto, kar sem jaz, pa zdaj ne vem, v podcastu ali mogoče v kakšni drugi zasedbi, kakšni drugi družbi, povedal, je, se mi zdi pa zanimivo za SD. SD je tudi v tem podcastu velikokrat izpostavimo kot stranko, ki je ena redkih oziroma ena od dveh v tej državi, ki je organizirana tako, kot nekako bi stranke morale biti organizirane, da jo v bistvu tako 8,5 milijona, to ni milijarda, to ni ogromen denar, in da jo ena taka zadeva tako fundamentalno pretrese, to mene v bistvu kar močno preseneča. Nisem si mislil, da bo ta stvar tako usodno udarila v SD, to pa že moram reči, ker po drugi strani, tudi moja nominiranka za video bizarko, 6,5 milijonov je šlo za računalnike. In kot je rekel pokojni Jože Pučnik, in nikome ništa. Ja, Antiša, a veš, kaj je bilo tle, ne? No, da slišam. Ja. Tokrat se pa zihar strinjal z mano. Ker se drugače ne. Sam res. Neška, kam sva prišla. Tle ni šlo za te milijone. To sicer pravilno ugotavljaš, da to ni zdaj spet tak denar, ker bi se lahko slišali tudi kot malo nerodna relativizacija samega posla, ampak jaz mislim, da je usoden strel v koleno, kar se zaupanja tiče, je bila novica o očetu sekretarja, ki je kupil stanovanje v Šelemurgu. Jaz mislim, da se je tam prelomilo, zalomilo, odlomilo, kakorkoli temu rečemo, in da je tam padlo zaupanje v to stranko tudi med tistimi najzvestejšimi podporniki. Da ni šlo toliko za Litijsko, šlo je za način, kako so obračunali z lastno članico, prva stvar, in druga, Šelemurg kredit očka presenjasti. No, ta način obračuna z lastno članico je meni tudi v bistvu zelo zanimiv, ker v resnici ta Dominika Švarc-Pipan je v bistvu bila zelo, zelo kratek čas nek faktor znotraj socialne demokracije, tudi kot ministrica, če se bomo spomnili, ona ni bila prva izbira in ona je v enem čustvenem nagovoru takrat rekla, da je od lastnih ljudi dobila nože v hrbet in tako naprej in na nek način je uspelo priti na ministrsko mesto. Skratka, ona si upam trditi, da znotraj socialne demokracije ni uživala neke visoke podpore oziroma ni imela zaslombe pa let. Ni imela politične teže znotraj lastne stranke, to sem hotel reči. In zdaj, tako da verzirana stranka bi to, a veste, z nekim močnim notranjim ustrojem bi to razmeroma enostavno lahko rešila in me preseneča, da ni, tako. Ampak Štefi, če sprav tebe razumem, ti si spraševala, kaj glede možnih iskanja novega predsednika oziroma predsednice. Ja. In vloge Brgleza v tem tekstu. Mislim, vloge njega, on je izskočil, potem je nadaljeval Antiša, da tudi Frangeš, pa tudi nova ministrica je dajala izjave. Seveda mi je popolnoma jasno, da je SD zdaj na zelo globokem dnu in se morajo v javnosti prikazati kot, s prstom kazati na ti, kdo vam je pa to delal, čeprav je mi popolnoma jasno, da gre za vse te naštete ljudi, to so inner circle, to nisem vedela.
vedeli so. Ne? Če oni mislijo, da bodo samo s tem, kot je Tanja Fajon včeraj izjavila, verjamemo, da bo nova ministrica povrnila zaupanje v našo stranko, ne bo šlo. Mislim, pač nekje štartajo. Veliko premalo. Ta stranka pač more zjeti skozi en proces notranjega razčiščevanja in očiščenja in ne nujno z novim predsednikom, to bi pa jaz lepo poudaril. Jaz trdim, Aljaž doskrat reče, en teden v politiki in tako naprej. Jaz mislim, da če bi bila Tanja Fajon popolnoma out of the game, da bi že odstopila takoj, takrat, ko imela za to priložnost. In ker ni, si jaz še vedno upam trditi, da ni izključeno, da bo ona vsem kandidirala še enkrat. Možno, zdaj verjetno so neka preigravanja. Manj verjetno, ampak možno. Glede Milana Brgleza, pa ne vem, on je prišel v to stranko 5 let nazaj, če se jaz ne motim, To je, on je tako rekoč prišlek, a bo baza res zaupala vodenje stranke nekomu, ki je šele 5 let član oziroma prestopil iz ene druge stranke k njim. Točno to. Nisem zihar, Jaz imam eno retorično vprašanje za vse 3, oziroma za vse 4, ker tudi sam nimam odgovora, pravzaprav me pa tako včasih spreleti. A vi mislite, da se v socialni demokraciji članom kaj kovca počasih, ko je to stranko vodil Borut Pahor? Kakšnemu delu gotovo? Zagotovo. Ja. A veš, takrat je bila stranka, pač je bila na nekem pohodu, imeli so nek imidž in tako naprej. Bila je neka vsaj približna konsistentnost, bila je neka predvidljivost v tem, kaj bo stranka naredila. Zdaj pa, mislim, in ne nazadnje, dvakrat se obrneš, pa je obglavljeno vodstvo stranke. In ne nazadnje, a ni Pahor zapustil vrh te stranke z 1 ali 2 glasovama razlike na kongresu volilnem? Ja, ker ste... zelo na tesno je šlo takrat z Lukšičem. Ampak, a misliš, Antiša, da ni ta vlak že odpeljal? Kater? Torej, Pahor kot ponovno, da bi se ustoličil. Da prijezdi nazaj. Jaz nisem mislil tega. Jaz nisem mislil tega. Ne nazadnje je ta stranka pred enim letom približno zavrnila idejo Boruta Pahorja, da bi se ji ponovno pridružil. Jaz ne mislim, da bi Borut Pahor prišel nazaj po vodu stranko. Okay. Čeprav, veš kaj... Ampak tako, nostalgično, a ni bilo včas fajn? Vsi gledamo na obdobje, ko smo bili stari 19-20, a ni bilo takrat dobro? Ne, ni bilo, kaj ti je? Ne, ni bilo dobro, kaj ti je? No pa 23. Ne, ampak nekaj drugega, veš, tu mogoče vendarle treba vedeti, Borut Pahor je dolg časa vodil SD in obstajajo tudi obdobje, recimo Borut Pahor do 2008 ali pa še do 2010, mogoče. Borut Pahor v svojem kontinuiranem meltdownu leta 2011 in kasneje, morda ne več toliko. Tako da, po mojem je to, kar gledamo v resnici, ravno odsotnost enotne ideje o tem, kaj ta stranka bi morala biti, ali pa celo, kaj je bila. Ker če bi imeli vsaj svetav zgled, ki bi ga bilo vredno posnemati, bi se našel nek novi Borut Pahor, recimo CF Matjaž Nemec, in bi se vsi potem koagulirali za njim in ga porinili na površje, ampak tudi tega ne vidim. Ampak, Aljaž, mislim, da nisi tega tako mislil, ampak meni se zdi to, da imaš različne poglede na to, kam neka politična grupacija naj gre, bi lahko šla, bi morala iti, ne bi smela iti in tako naprej, da je to kvečjemu dobrodošlo. In zrele stranke znajo ta nasprotja, bi rekel, usmerjati in iz njih nekaj ven potegniti. Zato Levica ni zrela stranka, kot smo zadnjič ugotavljali, ker kakšne člane pošljem ali pete se malo sprehoditi. Zato Gibanje Svoboda ni zrela stranka, zato ker člane izključuje, zato ker drugače gledajo na stvari in tako naprej. Se mi zdi, da SD ne nazadnje, SDS ne nazadnje, ki obračunava na tak način z ljudmi. Tako da, ne vem, meni se zdi to kvečjemu dobro. Do neke mere se strinjam, ampak tisto, kar je tudi značilnost zrelih strank, je, da znajo imeti, da se, da tako rečem, umazano perilo opere v krogu družine, navzven smo pa vsi srečni in veseli, vsaj do te mere, da ne izgledamo disfunkcionalni. Problem, ki ga ima SD, je, da so očitno skozi varne strukture stranke, kjer je napredovanje zagotovljeno tako ali drugače, na površje splavali ljudje, ki ne znajo ceniti ravno te iste varnosti in strukture, ki jo stranka ponuja.
in jo imajo za svoj lastni fevd. Klej se mi zdi je problem. Ja. Ja, s tem optimističnim sporočilom za prihodnost stranke pa bi nas mogoče odpeljala v politbizarko, razen če bi kdo še kakšno temo želel odpirati. Jaz sem ravno hotel reči, da me je začela malo glava boleti, pa da če lahko počasi zajadramo v politbizarke. Koliko si ti bizaren? Ja, sem res. Mislim, a veš, koga po mojem tudi boli glava, ne? Vladimira Prebiliča. Zakaj? Ker ga nismo niti še enkrat še omenili. Ja, tako. A Prebiliča? Kako ga omenjate? Ja, ne. 3krat ali pa nič. Ja, veš kaj, še več kot Vesno Vuković, ne? Ja. Ampak res. 18. Ja, ampak Prebiliča, evo, zdaj smo ga pa tega. No. Torej, zmagovalec, najverjetnejši, ni se še izteklo glasovanje prejšnjega kroga politbizarke, je Andraž s svojim predlogom tragikomedije v DS-ju in kot zmagovalec imaš seveda pravico, da prvi sporočiš, kaj je tvoja politbizarka v novem krogu. Jaz sem šel od poraza do poraza do poraza do končne zmage s to zadnjo bizarko, se videl, polk seveda, nisem imel kaj, da sem vzel dvojno krono in še video zmago, koliko sem ponosen na se. Grem spet ob tem ne bo odveč dodati, da si jo vzel meni oziroma da sem ti jo jaz prepustila. A ti si bila, hvala Štefi, jaz sem vedel, da mi jo je nekdo prepustil, ampak nisem se pa spomnil, kdo. Hvala Štefi. Nič kot ga, v redu je. Me sem imela že več uspešnih projektov, med drugim LDGD. Dvojček, ajde. Jaz grem nazaj na stara pota slave in bom nominiral komentar direktorja kdo že? Dejan Jurković iz DRI-ja, ne vem, če je direktor, tudi ne vem, kaj je DRI. V glavnem gre za to enormno ceno za obnovo Jeseniške železniške postaje, pri kateri nekdo zanj zaračunal, da bi lahko vse tiste ljudi, ki se tam vozijo z vlakom na Ljubljano, ne vem, koliko let vozili zastonj s tem denarjem, stoletja morda celo, ampak se vemo, da ne gre samo za to, da je tista postaja predvsej več, kot sam potniški terminal. Ampak vseeno, ne. Vprašanjih, odkot taka je cena in zakaj se je za več kot 30 milijonov ta cena dvignila, je ta gospod odgovoril, citiram: "Ocenjujemo, da je to neka nova realnost na trgu in to narekujejo tržne razmere v Sloveniji, Evropi in po svetu." Skratka, moja bizarka je neka nova realnost. Aljaž, kaj tebe fascinira? Ja, jaz bom pa nominiral kar lepo premijeja, ki je, kdaj je bilo to, pred par dnevi, 4. marca, na seji, kjer so potrjevali tudi ministrico Andrejo Katič, med drugim v odgovor na poslansko vprašanje rekel: "Ustavna pravica do stavke je manj vredna kot osnovna pravica do človekovih pravic." Tako, dude, that's not how that works, that's not how any of that works. Najprej ta koncept pravice do človekovih pravic, to je tako zelo, kaj je to, meta ustavno pravo, ne? In drugič, pravica do stavke je kind of osnovna človekova pravica, tako da ne vem, kako točno si je to predstavljal. Skratka, Golob in človekove pravice so moja bizarka. Ok, Antiša. Ja, bom nadaljeval v bistvu v istem bazenu, kjer je Aljaž nehal, namreč Gibanje Svoboda, prvi mož ljubljanskega ogranka Gibanja Svobode, Samo Logar, se je zapletel en res bizarno situacijo, kjer je kot predsednik nadzornega sveta celo Istrabenz turizma, konec julija lanskega prenočeval v portoroškem hotelu Slovenija za 80 evrov na noč. Tisto, kar je bizarno, je tole, ko so ga ujeli s prsti v marmeladi, se je odzval z besedami: "Prvič, ni se mi zdelo, da je to nizka cena." Okay, mislim, 80 evrov za noč v središču Portoroža, sredi turistične sezone. To je prva stvar, ki se mi zdi bizarna. Druga stvar, ki se mi zdi bizarna, je pa argumentacija, zakaj je tam bil. Namreč on je to pojasnil s tem, da je kot nadzornik, kot šef nadzornikov prišel nadzorovati, kaj pa nadzorniki delajo, kot nadzorujejo, kako podjetje posluje. Skratka, kako eden od hotelov v sklopu podjetja posluje. Zato je treba iti sredi poletja za 2 ali 3 noči, pa še, ne vem, en del družine je sabo pripeljal ali nekaj podobnega. Skratka, Aleksandra Pivec 2.0, pa je bil pa mir. Tam sem bil poslovno. In smo spet tam, zato ker smo naši.
Ja, Antiša, veš kaj ne. To je čist legit metoda, ki se reče skrivni kupec ali navidezni gost, ne? Da ti opazuješ od znotraj, kaj se A ne rečete sociologu temu opazovanje z udeležbo? To je drugo, opazovanje udeležbo je raziskovalna metoda. To je pa, kar je pa tale gospod izvedel, ne, je pa skrivni kupec. Se pa ti pretvarjaš, da si stranka. Sicer ne vem, kako ti uspe kot šefu nadzornikov vse v hotelu, ki ga nadziraš, mimikrirati v navadnega gosta, ne, to is yet to be seen, ne, ali pa šel morda preoblečen v ne vem kaj. Ja, no, Brka je obril. Uno remrasto spodno majico oblečeš, a veš, pa tako malo si jo zaflekaš, pa si, no. In seveda se ni mogel pritožiti na ceno 80 €, ko bi takoj vedeli, da je on, a veš, bi razkril bi se, ne. Korupcije v Sloveniji ni. No, meni sta pa ta teden padla uč članka o tem, koliko katastrofalna je bila letošnja zima. Žičničarje, ja, to je katastrofa. In pol so bila našteta smučišča, lani so jih, ne, da bo mera polna, kar nekaj so jih posodobili z novimi žičniškimi napravami, celo največ v zgodovini. No, vsa našteta smučišča so bila letos več ali manj brez snega, ali pa tako malo za vzorc, ker res pač ni bilo snega. Kanin, naše edino visokogorsko smučarsko središče, kjer imajo te dni, sem brala, 5 metrov snega, je pa ne obratuje pa sploh, ker so pa zastarane žičance. No. Mislim, mi vemo, da bo sam še toplej, mi vemo, da bo sam še manj snega, ampak upravljalci smučišč, namesto da bi se rebrandali, ne, kaj bomo delali 10-11 mesecev, ko snega ni, jokajo in pravijo, mislim, da je bil predsednik Združenja žičničarjev, ki je rekel, nujno je treba vlagati v sisteme umetnega zasneževanja in zagotavljanja vodnih virov zanje. Mislim, Zlate lisice na Pohorju, ne vem, koliko let je že ni bilo, zdaj je glih odpadla še celo kompleto v Kranjski gori, namesto da bi razmišljali, kako preživeti v 3/4, več kot 3/4 dela leta, ko ni razmer za smučati, oni dajmo vodo gor pripeljati pa zasneževati. To se meni zdi kar tako bizarno in me spominja, mislim, nisem takrat seveda ne živela očitno, ne, ampak tako kot kočijaži pred 100 leti, ko so se avti pojavili. Ne. Luda kuča. Skratka, to žičničarji so moja bizarka. In smo pri zadnjih 30, pa naj začne kar Aljaž, recimo. No, prav pa bom. Morda niste vedeli, ne, ampak mnogi med vami si še vedno zavezujete vezalke na napačen način. Ker če namesto da bi naredili zanko od zgoraj, če jo naredite od spodaj, se bo sila razporedila drugače in se vam bo vezalka razvezala dosti kasneje, kot bi se vam sicer, kot če jo zavežete na mašnico. Se ta podatek je v resnici že na internetu že skoraj 20 let, je v okviru enega TED Talka, ki sem ga jaz šele pred kratkim videl, tako da hvala viru. In bomo priložili pravilni postopek za vezovanje vezalk v show notes, a ne, Štefi? Jeste. Antiša ima pa kaj? Andraž, izvoli. Aha, jaz sem pa po dolgem času namesto filma priporočil, oziroma serije priporočil knjigo. Bom pa spet priporočil knjigo, ki je še nisem prebral. Sem pa za razliko od tiste knjige iz takrat priporočene, res nisem prebral, sem pa že na 4. poglavju. Gre namreč za zadnjo knjigo Slavka Jeriča, našega zvestega poslušalca. Pozdravljen, Slavko, in hvala za vse. Čau, Slavko! Naslov knjige je Statistika za začetnike, podnaslov Kako številke oblikujejo moj svet. Zakaj jo priporočam? Zato, ker je tudi v tem podcastu bilo večkrat rečeno strani kolegov, kako dolgočasna je bila statistika, kako je bila odveč, kako nismo nič razumeli, ne vem kaj, mislim, nista nič razumela. V glavnem, ta knjiga je super tudi za vaju. Knjiga je en fajn preplet različnih zanimivosti, tudi čist trivialnih podatkov, ki so izjemno zanimivi. Jaz recimo sem do te knjige živel v svetem prepričanju, da vem, kako je sestavljena EMŠA številka, no, zdaj vem, da ni tako sestavljena, da je sestavljena drugače, seveda bistveno bolj kompliciran, kot sem si jaz razložil. Do čist zelo osnovnih stvari, ki jih razumejo majhni otroci, ki bi jih lahko razumeli in ki bi se jim s to knjigo dali približati statistiko, ki ni nepomembna v naših življenjih, seveda, daleč od tega, do čist pač nekih osnov, ki so mogoče bolj zahtevne,
kot sem rekel, knjiga za mlade in staro, desetka je že na 10. poglavju. Sicer priznava, da vsaj polovica stvari ni razumela, se neko nič hudega, to bo vse ostalo v glavi, se bova midva kdaj kaj poglobila. V glavnem, zelo priporočam, če želite usvojiti zamujeno, če ste se bali statistike, da je dolgočasna, da je prekomplicirana, ali pa če imate koga v bližini, ki bi imel to koristilo z kakšnih drugih vidikov, pa ni imel do zdaj priložnosti vzeti v roke knjige, ki bi na tak poljuden način opisovala in približevala statistiko. Antiša bi te prišparala pol za konc, ker imam jaz tudi knjigo, če dovoliš. No, jaz pa tudi priporočam knjigo z naslovom Jaz vem, joj, kako boli. Avtorica je pokojna zdravnica Jasna Stošič. Jaz gospe sicer nisem poznala, ampak po pripovedovanjih je mogla biti zelo zanimiva gospa. Zbolela je za rakom. Knjigo, ki je v bistvu pravljica za odrasle in otroke in jo krasijo imenitne ilustracije Dane Terzič, izšla je pri založbi Kiara, pa je napisala pred smrtjo in skozi pripoved živali povedala svojo izkušnjo, kako so ji v času, ko je vse bolelo in je bilo zelo težko, kako so ji ljudje non-stop svetovali, kaj naj naredi, pa kaj naj popije, pa kaj naj poje. Ona je pa vse, kar je iskala, samo razumevanje pa sočutje. Tako zelo nežna pripoved, skozi katero prepoznaš vzorce, v katere smo pogosto ujeti tudi sami. Knjiga Jaz vem, joj, kako boli, Jasna Stošič. Izvoli, Antiša. Ja, hvala. Jaz sem v preteklosti že večkrat predlagal kakšno stvar, ki se jo je dal videti na HRT1, hrvaški televiziji 1 ali 2. Predvsem njihov dokumentarni program, bodi si uvoženi oziroma kupljeni, bodi si avtorski. Zdaj bi pa kar generalno rekel, ne. Če iščete televizijo, na kateri se, pustimo filme pa nadaljevanke pa tako naprej, ne, tega je povsod dovolj, ampak če iščete televizijo, na kateri se najde dober dokumentarni program, potem dejte priložnost HRT1 ali HRT2. Ne bo vam žal. Odabrao Đelo Hadžiselimović. Đelo Hadžiselimović, točno tako. Ki se je zdaj očitno upokojil, ker zdaj odabire nekdo drug, mislim, da je ena gospa. Ampak in to, kar si ti priporočil, je v bistvu njegova žlahtna tradicija. Ne? On je naredil to iz tega programa, po mojem. Odabrao. Ja, jaz bi pa nič proti koncu sam rekla hvala, a veš, da sem ta teden sta me pa 2 pocukala za rokav, češ, poslušamo LDGD Feinstein, tako da Ana, hvala in Borin, hvala. Je zelo lepo, no, te izkušnje, ki si jih ti, Antiša, mislim, da si na Petrolu ali na bencinski eni. Ja, res je. Je kar prijetno, no, tako. Pa na spodnji postaji krvavške gondole. Nabira se. Ja. A veste, kaj sem se spomnila? Letos bo. Antiša, to ti mogoče pa vedo, no. Trojne volitve imajo Hrvati. In imeli bojo, aprila, maja parlamentarne, pa junija, itak te evropske, pa decembra predsedniške, in sem se spomnila, spet bomo tiste nagražne kosmate riti in ciple gledali. A je, Antiša, ti si Primorc? Mislim, jaz še nisem bila v restauraciji, gostilni. Dobro, zdaj si že dolg tam. A je kakšna restauracija, kjer ti ciple lahko dobiš? Kaj se dela s cipli? Nimam pojma. S cipli se dela marsikaj, ne, ampak... A so to bolj konzerve? Ni pa to glih cenjena riba, ne. Več časa, ni prav cenjena riba, ampak recimo v Dalmaciji jo kar porabijo, recimo za brodet, ne, ker pogost brodet naredijo, ne. Skozi ciple iščem, cipli gor, cipli dol. Ni restauracije s cipli. Ja, ko sem bil jaz še veliko v Dalmaciji kot mlajši otrok, ne, odkoder je bil moj oče, ne, so bili cipli nekaj običajnega na jedilniku, zelo pogosto v brodetu. Ljudska hrana, Ja. Če jaz prav razumem, je šlo za to, da so pač te ribe preletijo v jatah in takrat jih pač nalovijo vsi polhan in pa jih pač porabijo. To je tako morski piščanc, ali kaj tazga? Verjetno, kaj. Ja, no, to se pripravimo. Te volitve bojo in spet do Slovenije. A niso cipli januarja, bolj tako v zimskih mesecih se to lovi? Mislim, da ja. Poleti smo Ne, vedno, se mislim, da je to spomniš poleti zimski tistih pojav, ja. kosmatih riti, ki so se na čovnih prepucavali. Mislim, cipli so zimski, sam granični okrašaji so pa celoletni pojav. Okay. To pa ja. Ja, to pa res, ja. To no, pa ni to se sezonski pripravite, pojav. spoštovani.
Okay. In s tem smo pri koncu, tako da hvala lepa za sodelovanje. To je bila 149. epizoda podcasta LDGD. Jubilejna naslednjič. Ja. Ludo je nezaboravno in ne pozabite, da bo že čez teden dni video bizarka v rahlo drugačnem formatu, ker eksperiment je osnova znanosti. Bravo, odlično. A bomo za 150 naredili 150-minutno epizodo? Najmanj. Stari ne pretiravi, nijo več tega cajta. Zdaj le smo na 65 minut. Ja. Anti še navdušen. No, potem pa lep pozdrav. Ajde, adijo. Čau, čau.